Kako ste sicer v svoji družini zadovoljen, glede tega, če te razumejo? Tako ne. Vaj. Ne, me razumejo, me glih ne. Misliš, da te ne morejo, ali nočejo? Ne vem, da me noče, to ne. Mogoče so tvoje misli drugije, kot so misli mame pa očeta, to? Ja, čisto možno. To. Tudi svet, v katerem sta rasla starša, je drugačen pa okolje kot tvoj, ne? A vi, Boris, razumete to, kaj otrok govori? O razumevanju, da bi se razumeli med sabo? Ne misle tako razumeli, da niste neprijazni drugega, ampak če ima on kakšne probleme, kakšne misli, take, da bi rabil podporo, vi zastopite, kaj je to? Ne? Ja, to za podporo ni glih, ker imel kratu, pa mi da kukrmo damo podporo. Ja, to se pravi, tako kot on pravi, kukr zmorete, naredite. V res. A to razumeš, to je razlika? Ja, vem. Matej, če nočejo, ali pa če ne morejo, ne? To se pravi, če naredijo vse, kar je v skladu z njihovimi spoznanji, ne, kukr so zmožni, je to ljubezen tudi, ne? Če pa bi oni bili sposobni več, pa ti ne bi hotel, je pa to zate lahko stiska, ne. Tudi če pa ne morejo, boš, pač dobiš koga drugega, da ti še malo pomaga, ne.